Organizacija velikih športnih, kulturnih in turističnih dogodkov ima na Bledu dolgoletno in bogato tradicijo. Zlasti športni dogodki pa so tisti, ki k nam privabijo veliko število obiskovalcev in tekmovalcev, za katere pa je posledično potrebno dobro poskrbeti. V naši novi mesečni oddaji o turizmu vam predstavljamo organizacijsko plat nedavnega svetovnega prvenstva v veslanju za veterane. K nam je prišlo več kot 4700 veslačev in njihovih podpornikov, tako da smo lahko cel teden spremljali, kako so Blejsko jezero pripravili veslaški čolni. S tem pa so si organizatorji zagotovili tudi, da bo Bled leta 2020 gostil velik veslaški dogodek. Tekmovanje je neki vrste nagrada za odlično organizirana svetovna prvenstva v preteklih letih. Prav tako pa so ravno ti uspehi zaslužni za tokratno številčno udeležbo, ki je presegla italijanski rekord. Mi smo z organizacijo na to svetovno prvenstvo začeli praktično takoj, ko smo bili uspešni s kandidaturo. To je bilo že septembra leta 2014 in praktično takrat naprej so potekale priprave. Vmes smo imeli v letu 2015 še tekmo svetovnega pokala, ki je služila kot nek način kot test pred organizacijo tega veteranskega svetovnega prvenstva. Kar 283 ljudi je skrbelo, da je vse teklo, kot je treba. Od izposoje čovnov, izvedbe tekmovalnega dela, do gostinske in promocijske ponudbe in seveda namestitve ter zadovoljstva udeležencev. Kaj pa takšno prvenstvo pravzaprav pomeni za Bled? Veliko število nočitev, ki jih bodo realizirali te tekmovalci in njihovi spremljevalci, pomeni spodbudo za tudi drugo turistično gospodarstvo, govorimo od vseh gostiln, lokalov, turističnih agencij in tako naprej. Predvsem pa pomeni dobro popotnico za naprej, kajti večina teh tekmovalcev prihaja sem samih kot članov kluba in prav gotovo se bodo na Bled še vračali s svojimi družinami, dali priporočilo prijateljem, tako da mislim, da je to enkratna stvar za Bled. Bled se je še enkrat več izkazal kot eden najboljših, oziroma jaz lahko kar trdim, da najboljši gostitelj teh tekmovanj. Sam Bled, mislim, da nekako da ni premejhen, je le tako, Angleži bi rekli handy, zelo, ker greš lahko peš iz hotela do veslaškega centra, ker drugod po svetu je to redko, ki je v Luceren še mogoče, druge se pa treba voziti in porabiš pač več časa, pa sploh ta kulisa, ki je tudi danes fenomenalna, vse to je pritegnilo tako lepo število gledalcev. This is the most beautiful rowing course in the world. There is no better. The facility is fantastic. Everything looks really laid, really well set out. It's very well organized. It's very impressive. This is our first time here, and we're delighted. Yeah, it's so clean and everyone's so nice. It's very, very pleasant. Since I was a little girl, I wanted to come here. So it's like two in one. Yes. So when I saw the regatta was here, I had to come. Bled is nice. Fantastic. Really, really fantastic. One of the best places on this planet for this type of events. Veteransko prvenstvo je potekalo po pravilih Svetovne veslaške zveze. Veteransko pa pomeni, da lahko nastopajo veslači starejši od 27 let. Zanimivost tekmovanja pa je tudi ta, da se starostne kategorije določajo po povprečni starosti tekmovalcev v posadki. V isti kategoriji dobi zlato medaljo več posadk oziroma posameznikov, torej ni en svetovni prvak. Med nastopajočimi so bile tudi največje zvezde slovenskega veslanja. Med njimi olimpijci v četvercu postava iz Atlante 1996, Milan Janša, Denis Žvegelj, Sadik Mujkić in Jani Klemenčič, ter osmerec, ki ga poleg omenjenih sestavljajo še Miha in Tomaž Pirih, Milan Mandić in Jaka Volk. Občutki so seveda fenomenalni, mislim, so dobri. Še boljši so bili tiste prvi dan, ki smo prišli pred enim letom, smo se zbrali in smo se usedali v čovn, recimo je bilo točno tako, kot da sploh ne bi minili 10 let, ker smo bili nazadnje skupaj. Še usedali smo se tako, sploh ni bilo potrebnih enih besed. Tako da mislim, da se je pokazali, da smo bili res dober tim, ker smo čisto isto naredili, kakor bi pač mogli. In seveda, sploh ta zmaga, ki je pa sledila vsemu temu, je bila pa samo še pika na i. Kako pa se je počutil, glede na to, da je bilo to njegovo prvo veteransko prvenstvo? Pa te ta stare klele delajo, ne? Ker sem bil jaz 24 let, tako da sem bil pa jaz eden izmed njih. In pa predvsem takrat se spomnim, je bila ena grozna toča. In so bili
kar eni tekmovalci kar fajn poškodovani, tako da letos je bilo pa res fenomenalno vzdušje. Še tisti ljudje, ne, tisti moji prijatelji pa znanci, ki ne dajo toliko na veslanje ali pa jim to ni tako pri srcu, kot vsem te drugim so pohvalili organizacijo, energijo, sproščene ljudi. Mislim, da je bled dobo resen zelo, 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 zelo lep event. Pravi, da jim ni šlo za zmago, temveč bolj za... Druženje, obujanje starih spominov, pa nikakor ni šlo za neko dokazovanje. Ok, mogoče zdaj v rezultatskem smislu mečkem že seveda, če enkrat tekmuješ, vsakrat zmaga, ampak ni pa to, ne bom pa to nekam na zvon obješal ali pa... Ampak bom jih pa zdaj, ki smo spomnili, bom pa poiskal, ki imam te medalje. To bom pa naredil. Tekmovanje je bilo v vseh pogledih zahtevno. Organizatorji so se tokrat lotili kar nekaj novosti. V regatnem centru so zgradili pravo parkirišče za veslaške čovne. Na jezero se jih je namreč vse skupaj podalo kar 2500. Med drugim pa so prestavili tudi štartno mesto na sredino jezera, kar je zahtevalo postavitev čisto novega štartnega mostu, kjer je vsako uro odrinilo 160 čovnov. Very good organization. Everything I think looks very beautiful. The atmosphere is very good. Vodja informacijskega centra Tanja Strniša nam je pojasnila, kaj vse so še pripravili za udeležence in obiskovalce. Tukaj smo zato, ker smo jim ponujali tudi veliko različnega spremljevalnega programa, od same otvoritve, ki se danes dogaja na promenadi Bleda. Potem smo za njih pripravili tako imenovani Royal Reception na Blejskem gradu. Ponujamo jim tudi šatel prevoz, ki vozi na vsake 15 minut okoli Bleda. Večerna zabava je navdušila tudi najbolj zahtevne. Pripravili so pravo olimpijsko popotovanje po letih 1986 in 1995, ko je Bled že gostil svetovno veteransko prvenstvo. Še predobro se ga spominjajo legendarni blejski. To je fantazija za Bled, za Slovenijo, za vse. Jaz sem tekmoval to zadnje enkrat na Bledu pred 50 leti, tako da je danes kar prijetno osvežitev. Odlično, odlično vzdušje. Tekma dobra, tako da nimam kaj drugo povedati. Zdaj pa že ta sedmič na prvenstvu veteranov. Se vidite, organizacija je tukaj rekordna udeležba, organizacija klapa, kot vidite, tako da jaz mislim, da je to za Bled lepa popotnica za naprej. Izvedba svetovnega prvenstva v veslanju za članske neolimpijske discipline, člane do 23 let in mladince leta 2020 je sedaj tudi uradno potrjena. To pa je dokaz, da Bled lahko uvrstimo med top veslaške destinacije tega sveta. V rubriki Inovativno vam predstavljamo prvi Blejski kolesarski festival. Ta se pridružuje družini odmevnih športnih prireditev. Koliko truda je bilo potrebnega, da je festival uspel, pa si poglejte v prispevku. Blejski kolesarski festival. Največji, najtežji in zagotovo na najlepši lokaciji v Sloveniji. Letos poteka prvič, a človek ima ob vsem tem dogajanju občutek, kot da je Bled kolesarje gostil že neštetokrat. Sklepam, da je ta ideja že več let rasla tako potiho, potem se je pa naenkrat, zdaj bi pa res lahko to izpeljal. Nedvomno. Glejte, nas pet, ki organiziramo kolesarski festival Bled, smo vsi kolesarji, eni tudi gorsko-kolesarski vodniki. Mi hodimo po tujini, mi se udeležujemo teh tekem, zdaj govorim tukaj o Alpah. In ti alpski maratoni, tako recimo v Italiji, v Dolomitih, so bili nam vzor. Sama ideja se je, bom rekel, rodila na eni lepi kolesarski turi. Ko so šla z Matejem po Ilovici in so oba razmišljala kot neko zaljubljenca v gorsko kolesarstvo, kako Bled zasluži nek dogodek. Fantje so me poklicali in so rekli, Maja, rabimo eno žensko dušo. In jaz danes vem, da so jo res rabili. Blejski kolesarski festival postavlja Bled na zemljevid rastočega segmenta kolesarskega turizma. Organizatorji so traso speljali v skladu z okoljevarstvenimi načeli in zahtevami Triglavskega narodnega parka, kar ni tako enostavno, kot bi si človek mislil. Festival z razgledom je na zadnji avgustovski vikend navduševal vse ljubitelje kolesarjenja. Kar 163 se jih je pomerilo na dveh gorsko-kolesarskih maratonih. Krajši je bil dolg nekaj več kot 62 km, daljši, Bled Epic, pa skoraj 103 km.
Gre za najtežji in najdaljši gorski maraton pri nas. Občutki, ko prideš v cilj, so zmeraj veličastni. Zmeraj dobiš solze v oči, ampak to so solze sreče, zato ker premagati to razdaljo, še posebej s fatbikom, je zame tudi en velik dosežek. Proga je bila super, ni bila zdaj tehnično zahtevna, je bilo pa res potrebno imeti kar dosti kondicije, bi rekla. Tekmovalci iz 12 držav so premagali kar 2904 metrov višinske razlike na daljši progi in 1710 na krajši maratonski trasi. Maratona so se udeležili tudi profesionalni kolesarji, med drugim domačinka Tina Perše, ki je tekmovala na 100 km. Problem mogoče pri trasi je, da je velika večina poteka v TNP-ju. To pomeni, da se je treba držati predvsem teh poti, ki že obstajajo. Trasa ne sme potekati nekje po brez potih, to je mogoče malo minusa. Obe trasi sta vodili po treh triglavskih planotah, Mežakli, Jelovici in Pokluki. Kaj pa na splošno trasa proga je bila v redu? Čudovita. Bi jo priporočil tudi drugim? Seveda. Kakorkoli je bil lep maraton, na en postregu, s težkimi usponi, lepo naravo, fajn zrakom, tako da je bilo super. Ja. Zahvale za samo izvedbo ne gredo le organizatorjem. To, ker nam je občina Bled nasproti stopila prav res pri temu dogodku, kapo dol. Tukaj je ogromno, ogromno dela prostovoljcev, naših partnerjev. Organizirati nek tak dogodek ni enostavna stvar. Po besedah direktorice festivala Maje Zupan je bila pika na i gorsko-kolesarska tekma na sončni strani Alp. Glavni namen festivala namreč ni bilo tekmovanje, temveč dogajanje in program na samem prizorišču. Pripravili so velik razstavni prostor, promocijo, ulični šov, otroško dirko, ogled filma in bike brunch. Najbolj zabaven del programa pa je bil rogokrog, druženje na poni kolesih okoli Blejskega jezera. V letošnjem letu se je znamka Rog vrnila na slovensko tržišče. Vsem verjetno zelo dobro poznan produkt poni kolesa se v eni uspešni zgodbi vrača nazaj. In taki dogodki, kot je na primer danes, kjer vabimo vse ljubitelje rogovih koles, da svojim jeklenim koničkom ali pa tudi z možnosti, da si tu izposodijo novega ponija, jim v bistvu omogočamo neko druženje, eno tako zabavno izkušnjo, prijetno druženje okoli Blejskega jezera. Prišli so vsi, tisti z najnovejšimi in tisti z malo starejšimi, a še vedno odlično ohranjenimi. To je moje kolo, na katerem sem se naučil voziti, je pa obnovljen. Ampak je še vse dele so originalni, tako da... Kjer letnik? Letnik, to se pravi, 78. Zakaj ste se prijavili na Rogo krog? Zato, ker poni je zakon. Ko vozim poni, se mi zmeri fajn, tako da evo, danes pa družno. Namen festivala je bil na enem mestu združiti čudovito naravo, šport in pa dobro zabavo. Kaj mislite? Je organizatorjem to uspelo? Se zdi, da je festival res v redu, super. Ja, enkraten, krasen. Vse poštivano, kot mora biti, zdaj še zraven jezera, kar da še poseben čar, ne, tako da perfektno. Ne. Kakšne pa so želje za vnaprej? Tudi tukaj podaljšati to turistično sezono na Bledu, na tem slovenskem biseru, Alpine Pearlu, kot se Bled promovira. In mislim, da je to taka kulisa, ki si jo želi in vsak kolesar, to vam iz lastnih izkušenj govorim, no, in vsak kolesar in dejansko tudi vsak ekshibitor oziroma razstavljavc tukaj na festivalu. Hkrati pa si želijo, da bi dogodek ostal naravi prijazen. Mi kot organizatorji festivala bomo poskrbeli za to, da naravo ohranimo tako, kot je, in da omejimo število nastopajočih, če bi v prihodnjih letih pač ta številka rasla. Želite, da bi postal tradicionalen ta festival? Absolutno, to rabimo tukaj. Lepo je, ker jaz sem tudi tukaj doma in mi je všeč, da imamo nekaj v našem koncu. No. Tako da z veseljem pridem še. Sem vesel, da Slovenija dobiva eno res vrhunsko, široko, veliko prireditev, ki mislim, da bo prerasla v res en ogromen festival. Te maratoni so v svetu zelo razširjeni. Na zadnji čas, da so se tudi pri nas začeli pojavljati, tako na Bledu, kot tudi kot drugod po Sloveniji. Tako da jaz tu podpiram in mislim, da že z udeležbo bomo vsak podpred tako prireditev. Bled že leta navdušuje iskalce naravnih lepot in športnih izzivov. Blejski gorski festival je nedvomno dogodek, ki bo tudi v prihodnje poskrbel, da se bo ljudje sem še raje vračali.
Med letošnjo poletno sezono se je Bled, tako kot prenekateri drugi turistični kraj v Sloveniji, še bil od turistov. Med naključnimi mimoidočimi smo nekatere izmed njih poiskali in jih povprašali, zakaj so izbrali ravno Bled in ali je kraj izpolnil njihova pričakovanja. Okay, our son got married in Dubrovnik, and on his honeymoon he drove all the way through Slovenia, and this was the most beautiful country he'd visited, and he recommended we come. My friend told me that I should come here because it looks like you are jumping into a picture, and it's true, it's very beautiful. I'm amused about the beauty. This year we decided not to go to the seaside. We always go to the beach, and we wanted to have a change and come and see the mountains, and this looked to be an ideal spot for that. I used to go here when I was a child, so at the end of the 70s, beginning of the 80s, I used to go down here with my family, and I wanted to see how it was now and go back because I used to have such a great time here, and had a lovely holiday with my parents, and it's a bit changed now, but I still like it, it's still lovely. Do you think it's better now or it was back then? I like it simple, so it's a bit too crowded for me now. But the atmosphere is still good and the people are still friendly. I heard about Bled for a very long time, so ever since I was in my country. And I have also some of my friends who have already been here. And they have told me that it's a very, very beautiful place. And so this is why we came. I have to say that I'm admit that I'm a follower because I've never heard about that, but it's a really good plan. I'm impressed, really impressed. V nadaljevanju oddaje predstavljamo letošnjo turistično akcijo, v kateri so izbrali najlepšo ulico na Bledu. Urejenost ulice in njenih stavb ne pomeni le cvetja na oknu, ampak tudi splošno urejenost domov. Več pa v prispevku. Nahajamo se na Valvazorjevi ulici. Ulica, ki je bila že petič v 12 letih izbrana za najlepšo ulico na območju Bleda. Z ocenjevanjem je turistično društvo Bled začelo leto 2005. Več o tem smo se pogovarjali z vodjo infocentra Vanjo Piber. Če pogledamo ulico, morajo biti vse hiše lepo urejene, okolica hiš urejena, potem seveda komisija upošteva tudi ocvetličenje, balkonov, oken in tako naprej. Ne sme biti kakšne nesnage okrog hiš, zložene različne zadeve in tako naprej. Tako da nasplošno urejenost in celoten izgled cele ulice. Društvo projekt izvaja v okviru akcije Moja dežela lepa in gostoljubna. Vanja pa pravi, da gre za to, da... So vse hiše v glavnem lepo urejene. Gre za, tukaj za urejenost, za ocvetličenost in to je tisto. Skrb za okolico svojega doma ni le to, ampak pomeni pomemben prispevek k urejenosti celotnega kraja, kar opazijo ne le domačini, ampak tudi tuji gostje. Vidimo, da se turisti gibajo povsod po Bledu, hodijo po ulicah, opazujejo hiše in seveda opazijo tudi to. Vse skupaj se je začelo leta 2005. Prva ulica, ki smo jo proglasili za najlepšo, je bila Rožna ulica v letu 2005. Takrat smo ob ocenjevanju hiš, posameznih hiš na Bledu ugotovili, da so na Rožni ulici prav vse hiše lepe in znotraj komisije ob pogovoru je padla ideja, dajmo proglasiti celo ulico kot najlepšo in takrat smo to naredili in potem so prebivalci te ulice naredili ob razglasitvi, pripravili veliko praznovanje, pogostitev in tako naprej, tako da smo rekli, dajmo to s tem nadaljevati in s tem smo potem res šli naprej vsako leto, čeprav zadnji dve leti, prejšnje leto, v letu 2016 in 2015 nam to ni uspelo, ker smo ocenili, da nobena ulica ne odstopa tako zelo, da bi jo proglasili kot najlepšo. Vzrok za to je po njenem mnenju v sami starosti prebivalcev. Saj starejši to bolj cenijo, a so hkrati že preslabotni. Nekaj pa je zagotovo tudi v financah, saj ureditev hiše zahteva trud, čas in seveda tudi denar. Kako pa se recimo ljudje odzovejo na to, da v bistvu živijo na najlepši ulici na Bledu? Ja, ljudje so zelo ponosni, zadovoljni in prav na vsaki ulici so do zdaj ob razglasitvi res pripravili pogostitev,
na eni od ulic tudi pravo veselico z glasbo in tako naprej, tako da ljudje so res zelo ponosni na to. Kdo pa je v komisiji? Kdo v bistvu to ocenjuje? V komisiji smo trije člani, dva člana upravnega odbora turističnega društva in jaz osebno. Sicer je Bled relativno majhno mesto, zato ulic ni tako veliko. A kljub temu je lepo videti, da se občani trudijo in tudi sami delajo v pravi smeri za urejenost kraja. V našem okolju živi in deluje veliko zanimivih ustvarjalcev, ki pomembno se ustvarjajo podobo kraja. Čarobno Blejsko jezero, prizor, žareč v drobnih lučkah je za marsikoga lepši od bučnega ognjometa. Zato, da na jezeru zagori na tisoče lučk, pa je potrebno veliko časa, dela in predvsem ljubezni do ustvarjanja, pravi Andrej Vidic. To je Andrej Vidic, 69-letni domačin z Bleda. Obiskali smo ga v domači delavnici. No, pravzaprav gre za garažo v njegovi hiši pod grajsko pečino, ki za 4 mesece, od aprila do julija, postane njegov drugi dom. Preprosto opremljena z 2 gorilnikoma in na tisoče jajčnih lupinic. In tako je že več kot 30 let. Takoj, ko vstopiš, te zajame von parafinskega voska in kamorkoli sem usmerila svoj pogled, sem lahko zagledala jajčne lupinice. Tamle na steni vidim fotografijo vašega očeta. On je bil prvi, ki je začel s temi lučkami na jezeru. Zdaj pa vi nadaljujete to tradicijo. Leta 1972 naprej, 1972 naprej to skozi dela, ne, pa zelo jaz, pa naprej, ki je on umagal, pa poj, ki je umrl, ne, takrat pa jaz skozi delam, ne, to. In kako poteka ta celoten proces? Od začetka, ko vidite jajčne lupince, takole dobite, pa potem dan, de, blejska noč? Postopek je tak, da jaz dobim v slaščičarni šmona, ne, prej, zdaj pa zima, ne, dobim jajčne lupine takale, kakor je tale, recimo, ne, samo odbit vrh, ne, potem ga pa jaz, ne, takole ročno, najprej jih sicer posušim zunaj, da se posuši, da se ne popajo, ne, in jih takole ulupim, a ne, malo nad polovico, da je takole, recimo, kakor je ta, a ne, in to traja, recimo, eno takole lupam približno 15 minut. Vi vosek ulijete potem, ja, v jajčne lupinice in počakate ene 20 minut, da se to strdi. Da se to trdi. Kaj pa potem? Potem pa vzamem šibico, pa sten. Tega ste prej mogli? Sem ga odrezal že, a ne? Ja. Ker ga tudi moram potopiti najprej v parafin, da je rata trd, a ne, ker dobim kolut, a ne, na kolutu. No in potem dam šibico, pa to skupaj, noter. A ne, in potem dam tole noter, a ne. Lahko tudi ti probaš. Ja, sem rana hotla reči, lahko pomagam. A ne, evo, da boš malo pomagala, me sem malo bolj takole dal. A vidiš, skoraj daš skupaj, a ne. Ja. Pa in tako, da gleda mejhen pol centimetra, da gleda ven. Evo, krasno. No, okay. Vrhunsko. Lahko vam naslednji let pridem pomagati. Komod. Tole je pa zdaj posebna priprava, s katero vi potem te, ja, lučke položite na jezersko gladino. V bistvu to je razgodba taka. Sem jaz imel mojega prijatelja, ki je bil še živ. Žal se je že umrl, Jure, in je bil tako bolj mehen, je bil 1,60 m velik. In je čez čovn smeri kritiziral, da jih ne more noter dajeti. In potem sem pa posel pa jaz najprej z dratom, z žice naredil. Pa sem se pa spomnil, kaj pa če bi jaz tole naredil, koliko je tole, ne? Ja. Dilce pa to. In sem skozi njega tole naredil in vidim, da je to, smo pa videli, da je to zelo, zelo uporaben. Ker je manj napora, yeah, manj, predvsem je manj tudi parafina po čovnu, a ne?
ker se drugače se pa tudi počovno zlivom predvsej in smo mogli poje čistiti. In zdaj je pa, pa še bolj enostavno noter, položiš na vodo, a ne? Yeah. Požgeš, a ne, položiš na vodo, pa čist počas dol vzameš, jajca gor ostanejo, odmakneš, ven vzameš in greš naprej, ne? In koliko časa potem to na jezeru gori? Ja, to recimo, ki je enkrat narejen, pa tole spustimo v jezer, ena takale lučka gori od 3 do 5 ur. A ne, drug dan jih pa pridejo potaplači in jih potaplači, kar je tega viška, vzamejo, poberejo ven, a ne. Se pravi, da jezer očistijo. Odpadkov ni, ne. Odpadkov ni, razen, ker je recimo taka, da če so valovi, da se kaj potopi, a ne, je pa to tok apnenc in to naškoduje jezero. Od vremena smo odvisen. Je pa nekaj, ne, julija je ponovat miren, vreme tak, poseben zvečer se umiri, a ne, tudi če popovdne malo piha. Drugač, se pravim, enkrat nismo prižgali. Pogled na razsvetljeno jezersko gladino je vsako leto nekaj posebnega in vsakomur pričara trenutek čarobnosti. Prispeli smo do konca naše prve oddaje o turizmu. Upam, da so vam bile naše vsebine všeč. Bodite lepo in se vidimo!